Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, do parlamentarnih volitev je samo še 25 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Linčanje je zločin iz sovraštva. Če se vam to zdi samoumevno, se motite. V ZDA so namreč porabili več kot 100 let, da so to ugotovili. V tem času je bilo linčenih najmanj 4400 temnopoltih Američanov. Predsednik Biden je včeraj končno podpisal zakon, s katerim je linčenje po več kot 100 letih in več kot 200 poskusih pravne ureditve končno uradno postalo zločin iz sovraštva na zvezni ravni. Epsko, ni kaj. Sedaj pa se lotimo 104. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali Slovenska demokratska mladina proti mlademu forumu socialnih demokratov. Zakaj je dobro, da mladi rinejo v politiko? Kdo in kako nam bo krojil politično prihodnost, bomo vprašali naša posebna gosta. Predsednika Slovenske demokratske mladine Dominika Štrakla in predsednika Mladega foruma socialnih demokratov Luko Gorška. Dominik, Luka, toplo pozdravljena. Dobro večer. Dobrodošla v naši oddaji. Najprej me zanima, Dominik, Luka, zakaj ste se vidva odločila, recimo, da se angažirata v politiki, ne? Sam sem bil tudi pred leti nekako na podobnem položaju, kot sta vidva danes. Takrat se nam je to zdelo super fajn, pač bilo je kratek čas po osamosvojitvi, bili smo na tem, da vstopimo v EU pa NATO. Zdaj vemo, ne, v Sloveniji politika ni neka dejavnost, ki bi bila blazno popularna med ljudmi, pa me zanima, zakaj recimo, kaj je vajo premamlo, da sta se tega lotila. Boš mogoče, Dominik, ti začel pa potem. Ja, jaz sem stopil v politiko že pred 10 leti, ko sem se priključil. Ok, pa že imaš kar nekaj izkušenj. Ne? Ja, konec leta 2010, ko sem se priključil v Slovensko demokratsko stranko. Zdaj, kaj me je gnalo v politiko, je to zanimanje za družbeno-politične teme. Že od malega, jaz sem bil v bistvu tako rekoč vključen v samo društvene dejavnosti v svojem okolju in na konci koncu tudi v lokalno politiko. Družina mi je v bistvu prezgodila te vrednote, to zanimanje za politiko, no, in jaz sem čutil to potrebo, da se aktiviram in vključim politiko in na konci koncu tudi na nek tak način vrnem tako v svojem lokalnem okolju, kot tudi državi, ki mi je v bistvu dala izobrazbo, vrednote in vse to, kar je v bistvu. 10 let že tega praviš, zdaj, ko nas noben ne gleda pa posluša, ti ni žal, verjetno, ne? Lahko poveš po resnici, če ti je. Zagotovo ne. Dobil sem ogromno izkušenj, znanja in priložnosti, tako v okviru stranke, kot tudi na lokalni nivoju, kot občinski svetnik, tako da zagotovo mi ni žal in zdaj je tudi čas, da se to znanje, ki sem ga pridobil, tudi vrnem nazaj v svojo lokalno okolje in državo. Ok, Luka? Ja, jaz v bistvu sem malo krajši čas aktiven, zdaj bo, mislim, da 7 let. V bistvu sem se vključil z neko željo po spremembah. Enostavno, večkrat povem, da imam znance oziroma znanke, ki bojo kmalo dopolnile 30 let, pa po skoraj 10-letni delovni dobi nekateri že si enostavno ne morejo privoščiti normalnega stanovanja. Nekateri imajo celo probleme s plačevanjem previsokih najemnin. Družina pa naši generaciji, tukaj mislim, da se z Dominikom strinjama, predstavlja že kar en luksus, na žalost. Ne. Jaz verjamem, da marsikater mlad človek bi si prej privoščil družino, ampak enostavno zgleda, da bo to dejansko postal kmal luksus. No. S tem, da zdi se mi, da vsako leto nekako, ali pa rečemo vsako desetletje, imamo manj nekih socialnih pravic. In enostavno s to željo, da se vsaj ohranijo ali pa da se celo dopolnjujejo neke socialne pravice, sem potem tudi vstopil v politiko. Zdaj, kako recimo vajni vrstniki gledajo na to, da sta vidva pač aktivna v politiki? To pač so začudeni, pač vajo pohvaljo, vajo kritizirajo, se jim zdi to nenavadno. Sta bolj popularna, recimo zaradi tega manj popularna. Kakšna je kaj klima med mladimi okrog tega? Ja, od začetka, ne, jaz mislim, da je bilo kar zelo šok. Ne, se za mene ni bilo tak lih dobro sprejeto, ampak vseeno mislim, da se je zdaj v tem času zelo spremenilo mnenje. No. Zdaj, jaz smo zelo pozitivne in spodbudne
odzive strani svojih vrstnikov, tudi strani svojih ljudi, svojega okraja, tako da moram reči, no, da sem presenečen, kako se je v teh 10 letih mojega delovanja to spremenilo. No. Tako da jaz imam pozitivne odzive. Uh-huh. Ja, dobro, pri meni na začetku so se malo sprašovali, pa zakaj, ne? Mar se kdo je vprašal, ti je treba tega, ne? Pač končaj faks, nekje si dob službo, ne? Uh-huh. Pa nekak mirno živiš, ampak glih potem, ko sem obrazložil, ja, ne? Saj, če bi bilo tako idealno, da končaš faks, pa si dobiš službo, bi to tudi mogoče celo na prvo žogo razmišljal o tej smeri, ampak je pa tako, no, zdaj so se malo navadili, pa tudi, ja, so kar spodbujajo to aktivnost, no, mm-hmm. glede na to, da imamo tudi kdaj kake take debate, ki se jih je sicer poskušam izogibati, ker ne, nekak po 4-5 uri popovdne se mi nekak ne da še kar v politiki pogovarjati, ne. Mm-hmm. Ampak je vredo, no, bi rekel, da je zdaj kar pozitivn pridih, no. Ja. Če smem dodati, ne. Ja, seveda. Jaz, pri meni pa je pač politika del mojega življenja. Jaz sem se za to odločil in jaz sem zdaj v 10 letih politiko in tako me tudi ljudje dojemajo in tudi sprejemajo, ko pridem v svoje okolje in tudi z veseljem se rad pogovorim od različnih problemov, ki jih imajo ljudje. No, tako da, to je v bistvu del mojega življenja, hočem povedati, ne. Uh-huh. In tako tudi ljudje to dojemajo. Ok, vidva tudi oba kandidirata za poslanca zdaj na teh volitvah, Dominik ti v Ljutomeru, ne, čeprav vem, uh-huh. Luka ti v Celju, se pravi oba od tam, kjer pač v bistvu živita oziroma odkot izhajata. Zdaj me zanima, a je to nekak gre z vajno funkcijo, ker sta oba predsednika podmladkov, se nekak razume samo po sebi, da morate tudi kandidirati na volitvah, ali gre vendar le za osebno odločiti? Če smem jaz, ne? Ja. Pre meni gre za osebno odločitev, jaz sem bil povabljen kandidaturi že pred 4 leti in uh-huh. takrat sem rekel, da še nisem pripravljen na prevzem te odgovornosti in da bom po 4 letih, ne, po tem mandatu, bom pripravljen in takrat jaz delam svojo kampanjo, kjer želim ljudem pokazati, kdo sem, zakaj se zavzemam in zakaj sem v bistvu najboljšo izbiro za eno naslednjih na teh volitkah. Tako da ni bila vključena v del moje funkcije kot predsednika SDM, ampak kot moja osebna odločitev. In jaz sem hvaležen, no, da je tudi Slovenska demokratska stranka mi dala priložnost, da lahko kandidira. Ok. Pri meni je isto, to je čisto osebna odločitev, ni zaradi neke funkcije, je pa res, da pač se pa vedno za vsake volitve borimo v Mladem forumu za neko kvoto mladih, uh-huh. ki pač si želijo kandidirati in da jih potem poskušamo naprej porin dejansko, da dobijo neke dobre okraje. Je pa seveda osebna odločitev, nekdo, ki bi bil kakorkoli ali prisiljen v to, ali pa da bi pač padel v to zaradi funkcije, vprašanje, kak bi potem tudi samo kampanjo vodil in pa vse ostalo. Ja, sej, pa verjetno večina ljudi kandidira zato, ko si želi biti izvoljena, ne? Mogoče pa kakšen tudi zaradi tega, ko more, tega ne vemo. Zdaj, Dominik, Luka, vemo, mladi načeloma niso zainteresirani za volitve preveč, ne, imajo več drugih problemov, nekaj si jih tudi toliko že na začetku omenil, ne, služba, družina in tako naprej. Zdaj, kaj vidva pričakujete za te volitve? Nekako se napoveduje, da bi naj bila udeležba više na teh volitvah 24. aprila, napoveduje se tudi, da bi se najmladi jih množično udeležili. Vidva zdaj, ko hota po terenu, ko vota pač vsak svojo kampanjo, imate tak občutek, se pravi, se vam zdi, da bo več mladih šlo tokrat voliti? Ja, jaz mislim, da bo, po moje, višja volilna udeležba, uh-huh. da so se tudi mladi začeli zavedati, da kako pomembno je v bistvu so odločati na volitvah, koga bomo imeli v naslednjih 4 letih na oblasti. Ne? Tako da jaz mislim, da bo zagotovo volilna udeležba, predvsem mlajša populacija, višja. Zdaj, koliko bo to zelo težko rečem, ampak glede uh-huh. na odzive iz terena. No? Jaz volilno kampanjo delam že nekaj časa in tudi velik časa prebijem na terenu z ljudmi, tudi s svojimi vrstniki. Opažam, da bo ogromno teh mladih posameznikov, ki prejšnje volitve niso šli volit, bo zdaj šla volit. No, vsej tistih, ki jih jaz poznam, tako da verjetno je to nek trend tudi drugod v drugih uh-huh. okrajih. Bo pa verjetno Luka povedal, kako je v njegovem celskem delu. Ne.
Ja, zdaj, glih včeraj smo bili na terenu in, kakor smo se že prej pogovarjali, predvsem starejši so zelo navdušeni nad mladimi, da smo se aktivirali. Ne? Pa ni važno, ali si se pogovarjal s človekom, ki je tudi aktivni član katere druge stranke, mogoče na desni, ne? Vsi so bili enotni, pač, da ne samo, da je dobrodošlo, da smo mladi začeli kandidirati, ampak tudi to, da bojo šli mladi voliti. Ne? Je sicer upam, res upam, da tokratne volitve lahko dokažejo, da le nismo toliko apatični, ne? Ker po eni strani, veš, če politika zazna, da so mladi na volitvah apatični, pol pač nas ne bojo šmirglal za 5%, ne? Pa še enkrat ni važno, zdaj ali govorimo o desnih ali o levih. Ne? In glih zdaj moramo dokazati, da pač mladi grejo na volitve in se bojo potem tudi malo bolj bal na naslednjih volitvah, kak nagovarjajo mlade, s kako vsebino, če so dovolj naredili v zadnjih 4 letih, ne, za mlade. In ja, glih za to je nujno, da gremo tokrat. A vidva, kaj občuta ta, recimo, dajmo temu reči, medgeneracijski konflikt, ne? Ker vemo, vse, ti si že načel to temo na nek način, Luka, upokojenci so najbolj pridni volivci, ne? In pač, ko gledamo kampanjo, pa tudi to, kar stranke obljubljajo, včasih imamo občutek, da je velik tega namenjeno upokojencev. A vidi, kaj občuta pri svojem političnem delu ta medgeneracijski konflikt med, recimo, pač starejšimi pa mlajšimi, kjeri teme pridejo v spredje in tako naprej? Pa jaz mislim, da ne tokno. Kot se mogoče v bistvu malo je ustvarjal vtis, pa to jaz v bistvu ne vidim, da bi se toliko občutilo, no, ta medgeneracijski konflikt. Jaz mislim, da je čas v Sloveniji za vse generacije, ne, ni čas samo za to, da za eno generacijo, ne. Predvsem pa je čas, da to vedno rad podarjam, no, da mlade generacije prezajamo svedo del odgovornosti in tako bomo tudi mi prišli na tisto prvo mesto, ne. Luka je prej omenil stanovanjski problem, ne, s katerim se mi v Slovenski demokratski liniji veliko ukvarjamo in tudi smo predlagali nekatere rešitve, če bomo mogoče pozneje imeli kaj časa okrog tega. Ne, ne, če bomo mi sami aktivni mladi in zahtevali to, kar pač želimo, takrat bomo prišli v spledje. Če pa bomo apatični, kot je prej Luka omenil, takrat pa nažalost bomo spet nekaj obrobno potistene generacija. Ne, čas je za sinergijo generacij in čas je za to, da mlade generacije prezajamo svoj del odgovornosti in prispavimo svoj, kako bi rekli, pisker, ne, na ki so odločanje, kako bomo živeli v prihodnosti. Zdaj mi v faktorju nočemo biti apatični, ampak vsem si moramo kdaj vzeti krajši premor. Tako da ne namo iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdo in kako nam bo krojil politično prihodnost. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, predsednik Slovenske demokratske mladine Dominik Štrakl in predsednik Mladega foruma socialnih demokratov Luka Goršek. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj je dobro, da mladi rinejo v politiko. Luka, predno smo šli na oglas, sem vprašal, če kaj občutite ta medgeneracijski konflikt pri svojem delu v politiki, pa smo ti še dolžni priložnost za odgovor. Izvoli. V bistvu bi rekel ne, no, ampak mogoče v zadnjem letu, preden kakšna vlada zaključuje svoje delo, se tam mogoče pozna potem, da so veliko večje prioritete, mogoče upokojenci, ker še enkrat pač politika se zaveda, da upokojenci so res tisti, ki grejo večinsko na volitve in ja, bi rekel, da potem proti koncu kakega mandata, da se takrat to zazna, drugače pa na splošno pa ne bi rekel. No. Ja. Ok, zdaj seveda držimo pesti za vaju, da boste izvoljeni na teh volitvah, če pridete v parlament, če bo vajna stranka v vladi ali pa če bo celo vodila vlado, kaj bi recimo vidva dala kot neke prioritete za pač mlade oziroma kaj, zakaj bi se zauzemala, kaj bi dala na dnevni red, na vrh dnevnega reda, če oziroma ko boste imela to moč? Jaz zagotovo, to, kar smo že danes enkrat zagotavljali, je ureditev, celovita ureditev stanovanjskega področja. Tu jaz mislim, da imamo največjo težavo. To ugotavlja tudi raziskava Mladina 2020, kjer je pač ta stanovanjski problem se še iz leti poglobil. Zdaj mi smo kot podmladek, ne, se veliko s tem ukvarjali in smo tudi pripravili zakon o stanovanjski jamstveni semi, ki bo pomagal
reševanju stanovanske problematike. Ne bo ga, ne bo je rešil, ne, to zagotovo ne, ampak bo posebno naredil korak k reševanju stanovanske problematike mladih. To pomeni, če smem samo dodati krok tega, no, omogočil bo jamstva mladim družinam in mladim posameznikom, katerih kreditna sposobnost je prejeljamo nizka, da bojo lažje prišli do kredita, no, z jamstvom države. In drugi teden v sredo, če se ne motim, je na izredni seji državnega zbora in jaz si želim, da bojo poslanci in poslanke zbrali ta pogum, oziroma pogum razum, ne, da bojo podprli ta zakon. Seveda pa se bi še pač dodal, no, na ta vrh teh tem je tudi sprememba izobraževalnega sistema ali pa mogoče bolj prilagoditev izobraževalnega sistema potrebam na trgu dela, kar se mi zdi zelo pomembno, tudi štipendijska politika bi jo verjetno mogli prevetriti. Tako da ogromno teh tem je, ne, ki se mladih, nas mladih dotikajo, ne, tudi na konci koncev pokojninski sistem, ne, sej, ko pač govorimo o prihodnosti, ne mislimo samo na naše generacije, ampak tudi na prihodne generacije, ne, se pravi na naše otroke. Tu je tudi vključena demografija, ne, spodbujanje neke tradicionalne družinske politike, ki se mi zdi zelo pomembna in brez teh jaz ne vidim prihodnosti slovenskega naroda. Luka? Ja, kar se stanovanj tiče, mislim, da smo kar na isti valovni z vsemi strankami. Tukaj ne bi kaj veliko več dodal, razen to, da je zdaj res zadnji čas, da se začne graditi vsaj 10.000 stanovanj. Bi pa dodal eno zadevo, ki smo jo zdaj 2 leti res nadgrajevali vsebinsko in to je duševno zdravje mladih in pa nasplošno duševno zdravje ljudi v tej državi. In zdaj vedno to omenim, tudi danes bom. Danes, če starš želi hospitalizirati svojega otroka, ki ima težjo obliko duševnih stisk, traja to cirka 3 mesece, da ti lahko omogočijo kakršnekoli kapacitete. Zdaj, kako to zgleda, ko gre starš v službo in pušča takega otroka doma, si niti ne predstavljam. Je pa dejstvo, da smo vseh zadnjih 30 letih zanemarili ta del zdravstva. In naš predlog je tudi, da bi pri dopolnjenem 16-letniku po sistemu sistematskega pregleda bilo upravičeno, da obišče psihologa oziroma po potrebi psihiatra. Seveda, najhujše te oblike duševnih stisk se razvijajo glih od 16. do 27. leta. Če tega ne saniraš v tem obdobju, potem bo problem še naprej do nadaljnega. Je pa to v bistvu dosti zanemarjena tema glih zaradi tega, ker pač spet ne pridobivaš nekih političnih točk s tem. Je pa tudi zato, ker mogoče ni toliko zanimiva, ampak če pogledamo naprimer, na kak način Skandinavci gledajo na ta problem, oni gledajo tudi iz vidika gospodarstva. Če imaš ti ljudi, ki so v duševnih stiskah, ki so nekako, lahko rečemo, na kratko nesrečni, vse to pozna tudi na produktivnosti v ekonomiji. Ne. Mi smo daleč od tega, da bi to gledali na tak način. Mogoče tudi ni prav, da gledamo večinoma na ta način, ampak tudi ta aspekt je treba pogledati. Potem je še tukaj seveda prekarno delo. Zdaj imamo neke nove platforme za poslitve, kjer enostavno nimaš nikakršnih pravic. Taka dela enostavno v Evropski uniji ne bi smela biti niti dovoljena, dokler se pač neke osnovne pravice ne določijo. Kolikor sem pa videl, so pa že v Angliji to določili in so že začeli nekako regulirati pa priključevati normalni pogodbi o zaposlitvi. Zdaj nekih ideoloških tem niste odprla, ne, kar je zanimivo, se mi zdi v Sloveniji, imamo včasih občutek, da vse, kar je, v čemer se politiki pač pogovarjajo ali pa tudi prerekajo, če hočete, so ideološke teme, pa zdaj me zanima za vajno generacijo ali pa za vajno organizacij, ki jih vodite. So to še kaj pomembna vprašanja ali v bistvu ste bolj usmerjeni v te neke stvarne probleme, bolj v prihodnost? Koliko recimo te neke tradicionalne delitve v političnem prostoru, pa sicer v Sloveniji, kaj še vplivajo na vas, na vajno generacijo? Ja, pri nas v slovenski demokratski mladini pač te ideološko vprašanje ne vplivajo tako. Seveda se strinjamo, no, da se določene nerešeno vprašanje, ki bi pač morala biti rešena
ne, se bi moglo razrešiti, no, tudi v prihodnosti, ampak vseeno bolj polagamo, pa bolj usmerjamo svoj pogled v prihodnost, vse te teme, ki smo jih prej že dorekli, no, uh-huh. Tako da tuk nas ta preteklost ali pa ideološko prepričanja ne obremenjujejo, kot se mogoče zdi na prvi pogled, ne, ali pa se mogoče spodbuja, ker je to bolj, predvsem bolj v preteklosti. Tako da mislim, da ne, no. Da pač, da seveda, ne, vsak ima svojo prepričanje na katerih področjih, ne, tako recimo mnenje o komunizmu, o katerem je tudi v zadnjem obdobju, ali pa fašizmu, ne, na konci koncev, ne. Samo pač se mi zdi tako, no, jaz tudi veliko dobivamo znak nacist, fašist in tako naprej, ne. Zato, ker pač drugače razmišljam ali pa pripadam politični opciji, ne, ki je pač druga politična opcija, recimo, ne, sprejema, no, ali pa vse neki fanatiki, politični fanatiki ne sprejema, mm-hmm. ker imajo svoj, kako bi, mogoče bom uporabil zataknjen nekje v preteklosti ali pa so tam ostali, ne. Jaz se mi zdi, da se mi zdi take ideološke opaske ali pa napadi glih prispeval k temu, da se mladi ne odločimo za politiko. Uh-huh. Če bi recimo jaz bil takrat, da ne bi vztrajal pri tem, ne, da me, sicer me to ful obremenjevalo, ampak da ne bi vztrajal pri tem, mogoče ne bi danes tukaj sedel na tem stolu. Uh-huh. Ne, tako da to so vseeno teme, ki se mladih po moje toliko ne tiče, kot pa se v bistvu spodbuja ali pa je neko mnenje v javnosti. No, jaz bi rekel, pri nas isto smo se usmerili res v vsebino pa v prihodnost, ker enostavno, da bi zdaj razglabljali o nekih teh temah, bi po moje tudi pri nas dejansko začeli ne samo zgubljati člane, ampak ne bi dobili nobenega novega člana, ker generacije zdaj, ki prihajajo pod mladek, vsaj k nam, se ne priključujejo k nam zaradi tega, ker bi jih zanimale teme o preteklosti oziroma, da bi obravnavali ali pa razglabljali v kakršnikoli zgodovini. Mhm. Je pa res, da ja, zdaj tam po Twitterju včasih se seveda odzovemo ali pa napišemo, ok, vse en, kar nekak, recimo, da vse en opomnemo na neke mejnike v preteklosti, ki so se zgodili nekje tam med drugo svetovno vojno, ampak to ni zato, da se bomo mi zdaj prepirali pa odvrnali še tiste, ki pač so kdaj kaj prebrali o temu ali pa pogledali, ker enostavno dejansko prepir z nekom, ki ima drugačno prepričanje na temu preteklosti, bo samo odvrnil tiste, ki nekako normalno gledajo na zgodovino. Ne. Uh-huh. Tak da ne, mi se s tem načeloma nekako, bom rekel tak, ne bi želeli se s tem ukvarjati v prihodnosti. Ne. Uh-huh. Zdaj, kako vidva, recimo vidita, ko si že načel to temo, nekaj čin, Luka, ta družbena ali pa, če hočete, družabna omrežja, ne? Ok, imamo še pol TikTok pa Instagram, to sem je že prestar, to ne več ne obvladam, ampak recimo Facebook pa Twitter. Ne? Zdaj bi se strinjala recimo s tezo, da tist, kar se reče na Twitterju, naj ostane na Twitterju. Ne? Včasih imamo občutek, da v bistvu se ne ukvarjamo z realnimi nekimi problemi ali pa konflikti, z realnimi temami, ampak se veliko ukvarjamo s tem, kaj je kdo rekel, kaj je kdo tweetno na Facebooku napisal in tako naprej. Ko vidite to? A vam recimo pomaga pri vajnem delu v politiki, ta pač družbena omrežja so vam v pomoč ali so vam v breme? Kako vidite to vidite? Ja, pri meni zagotovo, ne, pač vsi vemo, da so mladi na socialnih omrežjih, ne, uh-huh. Jaz toliko sicer Twitterja ga uporabljam, no, ampak ne toliko pogosto, bolj se odnašam na Facebook ali pa na Instagram, ki se mi zdi dosti bolj orodje, dosti bolj priljubljeno kot pa Twitter pri mladih in jaz svoje socialna omrežja, zdaj, še mogoče prej ste menili, je TikTok, no, jaz sem si ga sicer inštaliral pred kakim tednom nazaj, tako da še se spoznavam s tem, ampak vseeno, no, Facebook in Instagram sta profila, s katerim jaz dosežem svoja sporočila ali pa delim svojo delo, svoja stališča in dosežem veliko število ljudi, tudi v mojem kraju, ker konci koncu, zdaj, je bila korona, ne, korona time, ne, korona čas in to nismo bili toliko stiki, ampak smo vseeno ohranjali stike preko socialnih omrežij. Čeprav, moram reči, da sem ful razočaran, da so bili ta socialna
omrežje, predvsem orodje za neko obračunavanje ali pa širjenje nekih dezinformacij ali pa sovražne vsebine, kar pa seveda ni namen teh socialnih omrežij. Ne. Mm-hmm. Luka? Ja, zdaj, pri Twitterju je tak, da smo tisti, ko smo vključeni v politiko, kar malo tam noter v nekem mehurčku, ne, in potem si malo komentiramo, malo se pikamo, se malo provociramo in se mi, bom tudi odkrito javno povedal, Twitter se mi ne zdi najbolj produktiven, pa sem zelo aktiv na Twitterju. Uh-huh. In sem že tudi večkrat razmišljal, a je vreden tam neke komentarje pisati, pa deliti zdaj neke nepomembne stvari, ampak na koncu ugotoviš, da če hočeš dati nek statement, pa nimaš glih neke priložnosti v medijih tega narediti takoj, greš pa napišeš na Twitter, ne. Potem Facebook je predvsem učinkovit zdaj v času kampanje, da deliš neke svoje vsebine, ampak je pa zelo, zelo postal nevaren to, kar je Dominik omenil, te anticepilski neki socialni lobby, ko so začeli deliti neke svoje, rečmo temu, študije, če se lahko temu reče, so dejansko res imeli obseg. So imeli zelo dolg rič in so vplivali na marsikoga, ki mogoče ne bi tak razmišljal, če ne bi prebiral teh raznih objav. Tukaj se bomo mogli v prihodnosti začeti pogovarjati tudi o temu, ne, na kak način bomo selekcionirali, pa ne bi zdaj rad izpadel, kot bi rad zdaj omejeval socialno mrežje pa svobodo govora, ne, ampak na neki točki lahko to postane nevarno. Na neki točki lahko to postane nevarno in tudi zdaj, ko je vojna v Ukrajini, se je to izkazalo nedolg nazaj, da ima Rusija zelo močno propagando na socialnih omrežjih. Tole me zanima, zdaj, če bi bila športnika, bi vaj vprašal, kjer športnik v vajnem športu je vajen vzornik, pa me zdaj zanima, če imate v politiki vsak svojega vzornika, vzornico, ki se pa zgledujeta po njem ali pa po njem. Ja, jaz sem športnik, no, če že se pogovarjamo. No, pa še povej, s katerim športom se ukvarjam. Ja, zdaj se v bistvu več ne ukvarjam tako športom, vseeno pa sem se ukvarjal športom, z nogometom. Sem igral v prvi mladinski ligi za Muro, tako da super. Ta mladinski del je bil zaznamovan s športom in tudi zdaj še veliko športam in sicer ne tekmovalno, ampak vseeno, no, je šport bil del mene. Zdaj, ne, jaz vedno rad povem, no, ker ta rek na mladih svet stoji, ne, je kar pogosto uporabljam, ampak jaz tudi dodajam, da mladi ne bi imeli, ne bi mogli stati, če ne bi imeli na kom stati. Ne. Se pravi, na zapuščini naših ustanovnih očetov, tako države, kot tudi recimo naše stranke. Ne. Za mene je zagotovo pač misel dr. Jožeta Pučnika močno vplivala na mene, pač njegovo delo. Tudi zelo rad pač spremljal kakaj razmišljanja Churchilla recimo, ne? Tako da ne morem reči, kdo je tista osebnost, po kateri se zgledujem, ampak od vseh teh politikov, ki so bili ključne osebnosti v zgodovini, nekaj črpam, ne? Kot je Adenauer, Schumann in tako naprej, ki so imeli to idejo o svobodni združeni Evropi, ne? In tudi v slovenskem prostoru, ne? Kot sem že imenil dr. Jože Pučnik in še kdo je za mene tisti, ki o katerem dosti razmišljam in tudi mi pomaga pri svojem delu. Zdaj ne bom to vprašal, Dominik, za koga navijaš v nogometu, ker to si nam že povedal. Ne? Lahko te pa vprašam, kdo bo prvak letos v slovenski nogometni ligi? Zdaj ne vem, če bom rekel Muro, ker ne vem, ker ne spremljam toliko rezultatov, tako da ne vem. Ne? Jaz navijam za Muro zdaj, tako da. Ok, Mura. Dobro. Mura je že bila enkrat, ne? To se nam je zdelo tudi tisti, ki ne navijamo za Muro, super, mogoče pa bo še kdaj. Luka, kaj pa tvoji vzorniki? Športni, ne športni, politični. Pa jaz bi rekel, da nekih vzornikov glih, da bi enega posameznika izpostavil, ga ni. Ne. Bom pa tak rekel, spomnim se časov, ko smo z mojim pradedom gledala televizijo in seveda je gledal vedno državni zbor. Ne. In spomnim se razlike, na kak način so takrat diskutirali v tem našem hramu demokracije in takrat se spomnim Bučarja, Potrča, pa tudi mogoče še koga, ki je bil sposoben en uro imeti monologa, same vsebine, ne, danes pa pač populizem, pa tudi zmerjanje na momente. Jaz bi rekel, da mogoče ta generacija, no, pa če pa že morem koga izpostaviti, bi bil pa to ravno Potrč. Potrč mi je bil, tudi ko za nazaj kdaj kaj gledam, je bil res, mislim, politik v pravem pomenu besede, pa tudi Bučar,
naprimer, takih ljudi danes primankuje v politiki. Ne. Zdaj zgleda, ne, na nek način, da ste se vidva izbrala težjo pot v politiki. Ne. Šla sta pač, ko bi rekel, po stopničkah, pa v neke tradicionalne stranke. Zdaj vidimo, v Sloveniji so popularne stranke novih obrazov. Ne. Včer te ni še nikjer, dan si pa že v politiki, da ne rečem na kakšni politični funkciji. Kako vidva gledate ta fenomen novih obrazov, teh strank, ki nastanejo čez noč? Zakaj po vajnem mnenju, recimo, slovenski voljivci tok damo na te neke nove stranke, na nek način celo eno dnevnice ali pa za ene volitve? Jaz mislim, da se ta trend več tako ne prijema pri slovenskih voljivcih, kot se je mogoče z začetkom Zorana Jankoviča. Takrat in to tudi pada in to jaz mislim, da tudi bo tudi na naslednjih teh volitvah se dokazalo, da temu ni tako. Ne vem, pač vedno če ti nekaj delaš, ne, se vladaš in tako seveda ne delaš vse idealno, nikoli ne boš delal vse idealno in potem voljivci vedno iščejo alternativo. Ne. Mislim pa, no, če se bolj se politično pogovarjamo, pa je ne, se stvara tako neko prepričanje ali pa pol, ali pa so ne vem, določeni mediji ali pa nekaj, pa vedno ustvarjajo neki pol, da si proti nekomu. Ne. Zdaj, en politični pol je recimo ful za SDS, za Janeza Janšo, ne, in vedno se ustvarja, da je nekdo pa proti temu. Ne. In zato v zadnjih teh dveh letih, ko je ta vlada bila na oblasti, se je pokazalo dejansko, da je vse določena politična opcija, pa ne bom izpostavljal kdo, no, niso imeli nekih vsebinskih predlogov, ampak da so bili sam proti. Že preden se je oblikovala ta vlada, so bili proti. Ne. In tako se je v bistvu v medijih ustvarja nek vtis, da je potrebno iti voliti nekaj nov obraz, ker pač edino ta nov obraz je alternativa SDS-u in na tak način jim je do zdaj uspevalo, ali pa jim je uspevalo še tam z Zoranom Jankovičem in tudi Mirom Cerarjem, pozneje pa z Marjanom Šarcem ni uspelo in jaz mislim, da tudi z Robertom Golobom ne bo uspelo. Jaz mislim, da je, če še to zaključim, no, je edina rešitev, da pač ljudje zaupajo tradicionalnim strankam, kot je SDS, ker se točno ve, kaj je na mizi, ker se ve od vsega začetka ustanovitve Slovenske demokratske stranke, kaj je njeno, zakaj se zavzema in kakšne so njene vrednote in to je v bistvu preverjeno. Ok. Jaz načeloma zdaj novo nastale stranke ne bi niti kaj veliko menil, no, to je čar demokracije, da je v neki svobodni državi možno narediti tudi svojo stranko, kolikor to želiš. Seveda, pač nej tisti, ki želijo, delajo stranke, nej kandidirajo, konc koncev šteje to, kakšen rezultat boš na koncu naredil. Je pa tak, ne, pač skrbi me to, da v tej državi pač padamo, ja, na nove obraze, ne, pa na vsebino, ne. Predvsem bi bilo treba gledati na to, kaj nekdo predstavlja, ko pride na politični parket. Predvsem bi bilo treba takoj preveriti njegov program in bom čisto odkrit, meni se zdi, da v 3 mesecih konkretnega političnega programa enostavno ne moreš narediti. Zdaj, ali ti ga nekdo drug da, ali pa pač zelo težke, verjemite, sem bil tudi zraven, ko smo mi pisali program, ni lahko in v 3 mesecih tega ne moreš narediti. Če ga pa sam nisi sestavljal tega programa, ga boš pa tudi težko potem izvedel. Jaz se tu strinjam, ne, z Lukom, kar se tiče programa, ne, ampak vidimo, da v bistvu ni bistveno, da imaš program. Ne. Zdaj, če te mediji spodbujajo, da te veliko govor je bilo v preteklosti, ja, v Sloveniji se krši svoboda medijev. Ne. Jaz mislim, da je ravno nasprotno, da Slovenija nima težave s svobodo medijev, ampak ima težave s pluralnosti medijskega prostora, kjer se lahko enega človeka, pa zdaj, če ga poimenujemo Robert Golob ali pa prej Miro Cerar ali pa kdorkoli, no, lahko ustvari medijsko, brez programa, sploh se ne ve, kdo so njegovi kandidati na volitvah in to se zdaj dogaja. Ne. Že preden je sploh stopil na kak studio, je že skoraj vodil na anketah in tako naprej. Jaz mislim, da se v bistvu to ne meri javno mnenje, ampak se ga ustvarja in s tem v bistvu kreira neko osebo ali pa politično pot določeni te politične opcije, kot je Robert Golob. To je v bistvu, mogoče, no,
Ja, če nimaš svojega programa, pa ti ga kdo poslušalki pove, pa ga pa imaš, ne. Ja. Tole me še zanima. Zdaj, navadni ljudje pač poznamo te top politike prek medijev, nadaljavo, prek televizije. Vidva jih vsaj osebno poznata, saj pač predsednika vajnih strank, se pravi na eni strani predsednik vlade, tudi Janez Janša, na drugi strani Tanja Fajon, ti Luka. Kaj bi vidva rekla, kakšni so oni pač odblizu, ne? Se pravi, mi imamo neko predstavo, ki jo imamo nadaljavo, zdaj me pa zanima, kako bi vidva jo opisala vsak svojega predsednika stranke, kakšne sta videti tudi blizu? Mislim, mogoče se res tako v medijih spodbuja nek vtis, da je Janez Janša zagranjen ali pa temačna osebnost, ampak je ravno nasprotno. Ne? Uh-huh. A jaz imam z njim zelo dobre izkušnje, se srečujem skoraj dnevno in moram reči, no, takrat, ko sem vstopil v slovensko politiko, pa do zdaj sem dobil od njega ogromno pozitivnih besed in podpora in priložnosti, ki mi jih dal, tako da mogoče je res to z določene politične opcije spodbujeno, češ vse Slovensko demokratsko stranke, sam Janez Janša. Ne, mi imamo ogromno posameznikov, ki peljejo to politiko, ne, in seveda pa je Janez Janša tista ključna osebnost in tudi najbolj pomembna osebnost, zaradi katerega je tudi stranka tu, kjer je, ne, ampak vseeno pa priložnost mladi dobimo in tudi prihodnost imamo v Slovenski demokratski stranki. Uh-huh. Ja, Aljuš, ti poznaš Mladi forum malo boljš, ne, in bom tudi tak rekel, jaz dokler bom predsednik Mladega foruma, ne bom brezpogojno hvalil svojih predsednikov, ali uh-huh. to pač trenutno Tanja, ali pa bi bil kdorkoli drug, bom pa rekel tak, karkoli s Tanjo sva se do zdaj dogovarjala, je držala besedo, imamo zelo konkreten odnos, tudi korekten, seveda še enkrat tisko pozna Mladi forum, ve, da znamo biti malo provokativni, znamo biti tudi malo do stranke kritični in uh-huh. ona to razume, ona enostavno tudi to spodbuja, kadarkoli je bilo tak, da smo kakšno kritiko izrazili, je vedela, da se mora z nami usedi dol, se z nami pogovoriti, pride do njega konsenza in to je to. In pri njej mi je najbolj glih to všeč, da razume to kritiko in da razume, da more ona vsake toliko tudi prejeti kritiko. Ne? In v bistvu je to, kar bi si jaz želel pri liderju. Bom pa še enkrat rekel, dokler bom predsednik Mladega foruma, da bom zdaj brezpogojno hvalil z liderja naše stranke, se ne bo zgodil. Uh-huh. Potem pa ja, pa bom mogoče malo drugače gledal na to. Pri koncu vdaje smo, tako da me še zanima, imate ambicijo kdaj kasneje tudi postati predsednika strank, se pravi SDS-a oziroma SD-a? Ja, zagotovo, mislim. Zdaj pasta, kaj boste rekli, ne, da si ne bota karijera že. Ja, ne, jaz sem vedno pač težil k temu, da ne glede na to, kakšno funkcijo imam, ne, v stranki ali kjerkoli ali tudi na lokalnem okolju, pač težim k temu, da napredujem, da si, da zdaj v tem fazi, ko sem še mlad, predobivam izkušnje, kam me bo pač ta slovenska pot, mislim, politika pripeljala, pa pustimo se presenetiti. Ne? Jaz mislim, da bom tudi imel to, te znanja pa izkušnje takrat, da bom lahko prevzel vodenje stranke. Še Luka, nekratko? Prvo bo treba nekaj za ljudi narediti, pa bom sploh razmišljal o temu, kam bi šla moja karijera v stranki. Evo, super odgovora. Najlepše hvala za vajno današnjo gostovanje v naši vdaji. Dominik Štrakl, predsednik Slovenske demokratske mladine in Luka Goršek, predsednik Mladega foruma socialnih demokratov. Gledalke, gledalci, to je bil O mladih v politiki, že 711. faktor na TV3. Jutri bomo za vas analizirali politični profil Aleksandre Pivec iz afere v afero do končne zmage. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.